Danes je svetovni dan pošte. Na Pošti Slovenija poudarjajo, da je njihovo poslovanje še vedno uspešno, čeprav vse bolj zaznavajo vpliv gospodarske in finančne krize, kar se najbolj kaže pri upadu storitev. Zato posebno pozornost namenjajo razvoju novih storitev, ki naj bi nadomestile upad prometa na trgu klasičnih poštnih storitev. Slovenska pošta bo konec leta uvedla storitev Poslovni center oziroma tako imenovano računalništvo v oblaku, s katero so razvili celovito ponudbo tesno povezanih informacijskih rešitev, namenjenih podjetjem vseh velikosti. V zdravstvenem domu v Črni na Koroškem so začeli z odvzemi krvi 3-letnim otrokom iz tamkajšnje občine, ki jih je na odvzem povabil Zavod za zdravstveno varstvo Ravne na Koroškem. Prihodnji teden bodo odvzemi potekali še v Mežici. Odvzemi krvi 3-letnim otrokom predstavljajo zdravstveni del sanacijskih ukrepov v Zgornji Mežiški dolini, ki je zaradi preteklega rudarjenja obremenjena s težkimi kovinami. Analize krvi otrok v minulih letih so pokazale, da se delež otrok, ki imajo v krvi presežene vrednosti svinca, zmanjšuje. Vinagovi delavci so danes sklicali zbor delavcev, na katerem naj bi z vodstvom skušali razrešiti aktualne razmere. Podjetje ima namreč blokiran račun, zato zamujajo s plačami. 65 zaposlenih, ki že nekaj mesecev nima plačanih prispevkov, s strahom pričakuje tudi 18. oktober, ko naj bi prejeli naslednjo plačo. Podjetje, ki je v večinski lasti mariborskega poslovneža Lea Ivanka, z izgubo posluje zadnji 2 leti. Lani so imeli že za 1 milijon evrov izgube, menda zaradi slabše prodaje na tujem, letos pa jih je še dodatno prizadela slaba letina jabolk. Največ registriranih brezposelnih je na območnih službah Zavoda za zaposlovanje v Ljubljani, Mariboru in Celju. Septembra se je na mesečni ravni število brezposelnih v Ljubljani povečalo za odstotek, v Mariboru in Celju pa se je znižalo za 2,7 oziroma za 1,1 odstotka. Skupaj je na teh 3 zavodih brezposelnih 52.700 ljudi. Na Pravni fakulteti v Mariboru je posebna komisija že pregledala magistrsko delo poslanca Pozitivne Slovenije Boruta Ambrožiča, ki naj bi bilo prepisano. Na fakulteti so tudi že imenovali pooblaščenca, ki bo senatu predstavil rezultate oziroma odločitev komisije. Borutu Ambrožiču bodo rezultate in ukrepe, med katerimi je možen tudi odvzem magistrskega naslova, predstavili na seji senata 13. novembra. V Mariboru bodo zvečer znova poskrbeli za sproščen vstop v novo študijsko leto. Študentski svet Univerze v Mariboru organizira zabavno in hkrati humanitarno prireditev Gremo na prvi rok. Humanitarno zato, ker podpirajo gibanje Še vedno vozim, vendar ne hodim. Študenti, željni druženja in zabave, bodo tako to noč preživeli na koncertih. Slovenska policija opozarja, da se po svetovnem spletu širi virus, ki zablokira računalnik, za odblokiranje pa zahteva plačilo globe. Pri tem se pri uporabnikih v Sloveniji pojavi besedilo označeno z znaki slovenske policije. S policije sporočajo, da gre za znano in razširjeno virusno okužbo, ki naj uporabniki ne nasedajo, predvsem pa naj ničesar ne plačujejo. Jutri bo pretežno oblačno, ponekod bo občasno rahlo deževalo. Najnižje jutranje temperature bodo od 6 do 12, najvišje dnevne do okoli 13, na Primorskem do 19 stopinj Celzija. V četrtek in petek bo pretežno oblačno in večinoma suho vreme. V petek proti večeru bo od jugozahoda pričelo deževati. V dnevniku televizije Maribor ne zamudite. Štajersko prekmursko bučno olje je že 15. slovenski registrirani proizvod. Pred Univerzitetno knjižnico Maribor te dni poteka sejem rabljenega in odpisanega študijskega gradiva. Slovenska nogometna reprezentanca se pred petkovo tekmo znova pripravlja v Kidričevem. Bodite z nami ob 18.